Pozdravljeni, dame in gospodje, dobrodošli spet na navdihuj.si. Z nami je danes Simon Marčič. Simon, zdravo. Hvala. Trenutno en izmed najboljših slovenskih motoristov, sigurno pa najboljši mariborski motorist. Simon zna voziti motor z zlamano roko. Po kolikih čas pa si pa, evo, izkoristil je poškodbo za poslovni uspeh na verjetno najbolj znani rally dirki na svetu. Paris Dakar, zdaj se ne imenuje več Paris Dakar, zdaj samo še Dakar. Ja, res je. Prej je pač bila, bom rekel, dirka se začela v Parizu, pa so dirkali do Dakarja, ki je v bistvu prestolnica Senegala, tako da je to bila, bom rekel, relacija. Paris Dakar zdaj od 2007, odkar so preselili v Južno Ameriko, pa v bistvu so ohranili ime Dakar, no, ker potem... Čeprav v Južni Ameriki tudi Dakarja v resnici tako, ni. Tako, tako. So kako vas pojmenovali, da bo tudi Dakar, mogoče, tako šli mimo. Posvetili. Nekako si dobro računal, jaz sem malo zaračunal tvoje uspehe. 2015 si bil, mislim, da 14, ne? Ali nekaj tako, pa si bil pa ja. Eno leto kasneje si bil sedmi, ne? Zdaj, če tako računam, je 14, sedmi, pa spet za sedem gor, kjer ja. Boš pa letos? Ja, ne vem, jaz upam, da letos med prvih pet, tako bom rekel, v svojem razredu seveda govorimo o rezultatih, tako da, ja, 2015 sicer je bil Abu Dhabi, no, tisto je bila absolutna konkurenca, je bil kar lep rezultat, ki me je pol, bom rekel, odprmi vrata za naprej, za ponovno na Dakar 2014, vemo, da nisem bil uspešen, tako da, upam, da tako bom rekel, med prvih pet si želim, med prvih tri bi bilo super, čist bomo videli, Milka mi ful ustreza, bomo videli zdaj zaraj roko. Srce pa si želi, kjero mesto? Srce si želi zmago, ne, vedno, tako da, bomo pa videli, no, tudi to je mogoče, vemo, da je nepredvidljivo, konkurenca je sicer zelo velika letos, ampak, ja, ne vem, jaz ostajam optimističen, tako da. Super. Slovenci imamo, zgleda zdaj v zadnjih teh letih, res dobre motoriste. Poznamo tudi Tima Geiserja, ki on vozi cross, ne? Tako. Ti pa si enduro. Kaj pomeni tako. Enduro? Jaz sem v bistvu čist, če bi prav pogledali, rally. Se pravi, moja panoga je vzdržljivostni rally, rally raid. Se pravi, razlikuje se od motokrosa predvsem potem, da ni krožna dirka. Motokros vemo, da je na pisti. Krožna dirka pre nas je relacijska. Tudi enduro je recimo relacijska razlika konkretno med malo, ki dirkam rally, pa enduro je pa v tem, da je enduro poteka bolj po gozdu, bolj po, bom rekel, neprehodnih poteh, pri nižjih hitrostih, tako da se mora včasih pomatra tudi dvigniti motor pri čez nas. Čez kako lužo ali kaj? Ja, čez kakšne skale, korenine. Pri nas pa tega ni, je tudi neprevozen teren, ampak večinoma so hitrosti večje, relacije so večje, daljše, tako da, recimo to, no, je razlika. Kaj pa narediš, če padeš, evo, recimo na railju, ne pa ko si padel, tvoj padec je bil, ja, leta 2014 je mogel biti kar spektakularen. Ja, najbolj, ja, tako, 2014 je bil kar spektakularen, ker sem res padel, bom rekel, čez rob v prepad, sam je bil na začetku še strmina toliko nizka, no, da sem se ostal, da nisem skrmel dalje. Ja, takrat je res bila moja gola norost, bom rekel, za razliko od mogoče kasnejših padcev, ko nisem bil mogoče toliko jaz kriv, no, koliko pač enostavno tekmeci, ki so se zgubljali, no, pa sem pač bil ob nepravim času na nepravim mestu. Dobro, in pol, da ti si bolj moj format, če bi prišel Miro Vodovnik, bi verjetno motor prijel, pa ga postavil na svoje ja, pač. Ja. Kako pa ti, koliko je motor vaga ta? Bom tak rekel polno natankan, se pravi z 35 litri bencina, ima motor blizu 170 kg, no, tako da je nek zalogaj za premakniti ali kakorkoli ga, še moče kako kilo več. Tako da, takrat 2014 so me zvlekli, ja, domačini ven z tistega prepada. Vrepa, malo večja domačina pa če. Tako je. Pridi fant, super. Kdaj si se odločil, da boš vozil motor top daleč? Kaj jaz vem, no. Kaj si dobil za birmo motor? Ja, skoraj tak, no, res je. Za birmo sem dobil moped, no, oziroma denar, pa prosim. Ja, sem vedel, da je. Ja, ja, pač. Tako je bilo v teh časih, ne. Tako da ja, moped me je pol ATX, takrat me je pol počasi začel osvajati, vedno bolj sem si želel več hitrosti. V
videl sem, da je zelo dosti stvari za naštudiranje. Prav slovenska klasika. Ja, res je, tako slovenska klasika iz Tomosa naprej potem. Ne. Tako da, ja, počasi bom rekel, no, želja je v meni dolgo gorila. In si lahko treniral, doma so ti dovolili, mislim, niso rekla, da je Simon, to pa je nevarno. Ali... Ja, ja, so. Sem imel doma kar borbe, tako bom rekel. No. Ampak so starši nekako znali, no, najprej sem celo mogel podpisati nekoč, da ne bom zahteval težjega motora, spoh mama je bila precej proti, foter niti ne toliko, pol so me pa nekako z ocenami kupovali, bom rekel, no, ali pa sem si jaz kupoval motorje z ocenami, tako da nekako so me stimulirali. Narja, ne vem koliko ni bilo, tako da so to vedno bili bolj neki rabljeni motorje, ampak je to kar foter, bom rekel, dobro planiral, ker vedno, gled, če mu kupim nekaj, bom mogel šrafati, se bo nekaj naučil. In res je isto tako glavno. Torej, nisi samo pretendent za prvo mesto na Dakarju letos, ampak znaš tudi šraufati motor, morem, pa šolo si tudi naredil. Ja, sem. Tudi to mi je nekako ratalo, tako bom rekel, no, ob vseh aktivnostih sem zgoraj, tako da sem diplomiral. Super, super, bravo, čestitke. Povej mi, kako poteka trening za Dakar, evo, to vemo, da traja, koliko časa traja Dakar? Ja, letos nekoliko skrajšan, drugače je klasičen Dakar traja 2 tedna, ne, se pravi 14 etap, pa en dan počitka. In koliko daleč prideš to? Cirka 10 tisoč kilometrov. 10 tisoč. Od tega je recimo 5-6 hitrostnih preizkušenj, ostalo so povezovalni del, pravila so podobna kot pri klasičnem. Reči, v Sloveniji bi šel 30, kot sem pa. Ja, tako tak nekak, ja. Ampak tam je nekako drugače, bom rekel, no, Južna Amerika je tako prostrana, tako velika, da niti nimaš občutka. Na dan prevozimo po 600, 700, 800 km, kar je praktično tudi Dubrovnika, ne, pa naslednji dan enako, ne, zdaj pa si predstavljate, to že samo po cesti, če bi se vozil vsak dan po 700, 800, pri nas je pa tudi zraven še jasno teren, pa vse skupaj, tako da ti vzame nekaj časa, no, pa energije. Super, koliko tankaš na dan? Tankam dvakrat sigurno ali pa trikrat, je pa tankanje čisto tak zelo velika taktika, kdaj tankat, kje tankat, predvsem pa koliko tankat. Ni pa cena, ni, ne gledate na ceno. Ne, na ceno ne, zdaj bom rekel, polovica bencina je nekako krita od organizatorja, včasih je bila celoten bencin, zdaj pa se organizator, bom rekel, znajde in nas dosti krat namenoma pošlje na cesto in pač napiše, priskrbite si bencin, tam so tank štele, se pravi bencinske črpalke in dajte si sami to zorganizirati. Pa gledaš malo kot v Avstriji, aha, ne bom na avtocesti, bom šel malo tam pa še ja, na hamburger. Pa je ja, žal ne, ne, ni časa, ne, tako da prva, ki je, običajno sta tako ena, dve imaš na izbiro, ne, to je, sploh v Boliviji je to tako redko, pa tam nas že stoji včasih po 15-20 dirkačev, da tankamo na povezovalnem delu. Ne. Zdaj organizator seveda nam da toliko časa, da ne zamujamo zaradi tega. Tako da ja, tankam dvakrat, trikrat, se pravim, zdaj čist taktika je, ne, če veš, da bo, aha, gledaj, malo naprej imamo hitrostni del, pa po 200 km bo novo tankanje, ne, se pravi, ne naliješ polnih posod, ker je motor zelo podkrmarjen, pa spet kje naliti, jaz vedno bom rekel, najprej napolnim zadnjo posodo, sprednje pa pustim, ker ko napolniš sprednje, je motor sprednje zelo podkrmarjeno. In potem tudi si nastavim, da mi najprej, se pravi, motor porablja gorivo z prvih rezervarjev, da spredaj postane bolj stabiln, ko se sprazni, zadaj pa je poln in je spet nekaj več oprema na zadnjem kolesu, no, zaradi tega. Ne. Spet drugače, ker so pa mivke, ker prideš, bom rekel, na ta vulkanski pesek, kjer je veliko grbin, je pa mogoče ni dobro imeti zadaj čist polno posodo, ker nam to spet teže, ko pleta. Ko gre kaj narobe, začel pletati, hitro ta masa se prenese in hitro si izven sedla. Ne. Motor voziš sam. Ja, koliko imaš veliko ekipo, koliko ljudi mora sodelovati, da to laufa, da ti tam 14 dni voziš po pesku? Jaz sem sam, ne. Jaz nimam ekipe, se pravi dirkam brez asistenčne podpore. Je pa res, da to je samo za čas, ko sem tam. Drugače roko na srce, zato da v končni fazi lahko 2 tedna dirka dela 10 ljudi praktično celo leto. No. Nekaj volontersko, nekaj jih pokrivamo iz sponzorske sredstva, no, tak da, ampak ja, zelo je dosti, bom rekel, tudi odrekanja podpore.
mehanikov, trenerjev, fizioterapeutov, v končni fazi maserjev. Se pravi, v Sloveniji, če gre na Dakar, moraš biti kar fan, sam, že. Ja, absolutno, absolutno, brez strasti, ali kako bi rekel, ne bo šlo. A sponzorov imaš nekaj? Imam, bi si jih želel več, ampak zaenkrat nekako gre, no, bi si jih pa želel, absolutno, z večjim proračunom, jasno, bi lahko več časa namenil pripravam, šal predvsem nekako tisti segment, recimo, ki je mogoče bi si ga želel nadgraditi, pa se mi zdi največja pomanjkljivost je vseeno navigacija v določenih segmentih, do zdaj mogoče na prvih treh Dakarih me niti ni toliko oviralo, lani se je prvič pojavilo, ker je prišlo do nekih sprememb, se pravi, mi smo imeli eno digitalno puščico, ki je nekako potencialno kazala približno smer naslednjega tega checkpointa, zdaj pa v ključnih momentih ona zgine, tako so naredili, da so malo, bom rekel, še dvignili zahtevnost te navigacije in nimaš te opore. Zato je včasih problem. Lani na nekaj etapah sem se zgubil. Tako da to bi si želel, no, da bi finančno... Moram biti bolj kot Garmina, kot mač. Ja, ne, Garminov itak nimamo. Enostavno moram iti na Portugalsko, no, kjer je prav šola za navigatorje in mogoče ta segment dvigni če za enih par procentov. No, ker, to se mi... Podobno kot pri pilotih, ko reče, aha, če imaš na tleh, imaš zemljepis 5, ko si ja, v zraku, ga imaš za 3. Ga imaš za 3, tako ja, recimo, ne. Približno tako, to je pač, bom rekel, no, in to je pač povezano z stroški, jasno, tudi material, vse skupaj, ampak tako da je predvsem iz tega vidika, no. Kdaj si se odločil, da greš na Pariz, Dakar, oziroma na Dakar? Ajde, pač motoriste v Sloveniji kar precej, ja, rekel, tako je. Ko lepo vreme, si zajahajo svoje klene koničke, tako. Pa ne vem, iz Maribora, Portoroša, pa še kam naprej. Kdaj je tebe prijelo, da je Portoroš ni dovolj daleč? ja, ne vem, jaz bom tako rekel, no, mene je prevzelo, ko sem videl Mirana, prispevek Davida Stropnika na televiziji, Mirana Stanovnika. Tako govorimo Mirano Stanovnika, ne? Tako, Mirano Stanovniku. Me je nekako prevzelo dirkati po teh prostranih puščavah, no, takrat sem bil star, kaj, zvem, 10-12, ne spomnim se več točno, ampak vem, da od takrat dalje je praktično želja gorela, vmes sem jo večkrat opustil, bom rekel, ker pač se mi je zdelo, da je vse skupaj tako oddaljeno in toliko tako nedosegljivo že uvrstiti se tja, potem zbrati finance, ni enostavno, ne, se očiti se strahom, končim, mislim, strahom pač, premagati, vede, da pač možnost je, da se ne vrneš vse skupno. Je nekaj let trajalo, no, ampak na koncu je uspelo, kako bi rekel. No. Se pravi, strah te je, vsakič, ko greš po malem, koliko ljudi dejansko se poškoduje na Pariz, Dakar, tako ne vem, na leto ali jaz bi rekel, za strahom je, ja, poškoduje. Kaj se tiče, težko bi rekel, no, koliko konkretno se jih poškoduje, dejstvo je, da jih v cilj pride nekaj polovica od tistih, ki prije govorimo v motociklistični kategoriji, jih pride nekaj polovica od teh, ko jih štarta. Zdaj, koliko je tukaj procent odstopov zaradi poškodb, koliko zaradi tehničnih okvar, bi težko ceno, no, kako leto več nekje. Ni 50-50, no, malo več je na strani poškodno kot tehničnih okvar, ker zdaj v zadnjih letih so vseeno motori že postali toliko zanesljivejši, da ni več toliko na tehniki, običajno odpove, pač mislim, je poškodno. Pred 2014, ko si ti padel prepad, si pravzaprav odstopil zaradi poškodbe. Tako, motor bi še šel. Tako, motor je dejansko še šel, jaz sem še pol naredil, ko sem se zlomil tu za pesti, sem še naredil pol cirka 130-140 km. Zato zlomljeno roko. Zlomljeno, tako, ker sem se prepričeval, da ni zlomljeno, ne, desno pač bilo, ko je helikopter prišel doktor, je rekel, maybe it's not broken, ne, jaz sem seveda takrat sem čul not broken, maybe, ne, in sem se rekel, ok, he say not broken, ne, I have to try, tako da. Potem sem pač šel, dokaj pač stavno ni več šel. Potem je Simon šel in je prodal motor. Se to je verjetno zabavna zgodba, mogoče za kdaj drugič. Povej mi, kaj počneš za trening? Tako, ajde, rekla smo že, nekaj se moraš voziti z motorjem, kaj drugače počneš za to? Predvsem bom rekel, kondicija je zelo velik faktor, oziroma ta vzdržljivost, tako da zelo dosti sem na kolesu, v hribih sem dosti,
pa potem jasno fitness s trenerjem, se pravi eksplozivni izdržljivosti trening, to je nekak tak segment, pa potem motorno. Bolj za slovenske realiste, kak je poteka, treba imaš moderne naprave, tako kot ne vem, smučari pa te, ali tako kot roki vzameš, ono, hlod pa poštenga. Ja, ja, tako, bolj tak, to so trening za moč, bom rekel, trener ima kar to dobro izdelano, no, da proba zadeti specifiko. No. Drugače, sama moč, mišiča masa, to je podobno kot pri ostalih športih, pač treba zgraditi, pol pa jo prenesti jasno na motor. Ja, da je to čim bolj navadeno, ne, te specifične obremenitve. Ja. Prej si imenil Mirana Stanovnika, ki je pred tabo v bistvu vozil ja. Motor. Si rekel, da si bil star 12 let, si njega gledal, kako je vozil ta rally. Sta vi kdaj skupaj te pomagali? Ja, sma, 2014, ko sem to po prvič, sma edinokratno na Dakarju dirkala skupaj, drugače sma večkrat dirkala na državnih dirkah, pa na mednarodnih poč po Evropi. To smo se podevala že prej, od leta 2008. No. In kaj je premagovalo, mladost na zagnanost ali izkušnje in modrost? Ja, na Dakarju vsekakor je Miran tisti, ki je držal primat. No, jaz sem takrat nastopal prvič, jasno, sem se vozil 20, 30 mest, 40 mogoče za njim. Na državnih dirkah pa je pa drugačna konfiguracija, tam so pa endure, sem bil pa jaz malo bolj pospredno, jasno tudi zaraj mogoče mladosti, eksplozivnosti, tam ni toliko bilo na izkušnjah in tudi ne toliko na vzdržljivosti, vemo, da prednost Mirana je bila vzdržljivost, je bil eden res najboljše pripravljenih, no, tako da. Tako da ja, ampak kapamo dol še danes, zna biti hiter na motorju, tako da. Vrejo. Tudi na enduro si dosegel kar lepe uspehe, kjer je ti mogoče najbolj da si najbolj ponosen na ja, mogoče, kaj jaz vem, tista prva zmaga, no, to je bilo 2010, neke mednarodne dirke, to je bilo na Hrvaškem, v Primošteno, no, spomnim se, vtisla se mi je spomin, ker je bila tudi zelo lepa kulisa, se pravi ta specialno preizkušnjo eno izmed smo imeli na plaži v Primošteno, kar je bila res, res doživetje, no, in potem še rezultat in vse skupaj, tako da me, to se mi je res vtisnilo, no, ta prva zmaga v spomin, taka mednarodna. Drugač pa, kaj jaz vem, vsako leto prije, kak uspeh, pa tudi kak poraz, jasno, no. Vesel sem, da mi je lani uspelo zaključiti tudi dirko Red Bull Romaniacs kot ena najtežjih teh ekstrem enduro dirk v Romuniji, tako da, ja, nekaj je bilo dirk, pa nekaj zivo, pa še ostaja tudi za naprej. Ti si imel za vzornika Mirana Stanovnika, med drugim verjetno še seveda, koga. Seveda. Pa tudi ti si verjetno že vseeno tudi toliko star, da si že ti komu vzornik. Kaj bi ti sporočil recimo mladim, ki bodo leto zabirmo dobili motor? Jaz bi jim povedal predvsem eno, no, se pravi, predvsem naj sledijo sanjam in naj ne obupajo, čeprav se dosti krat zdi stvar oddaljena. Pač vedno so sponi in paci in zvoljen, če je želja res pristna, bom rekel, potem bojo enkrat dosegli z veliko volje, mogoče tudi odrekanja, ne, tako da naj pa pač razčistijo vedno pri sebi, ali je to res tisto pristno, ali delajo to mogoče zaradi kakih drugih interesov, bodi si denarja, česarkoli, potem ni nujno, da bo to tudi uspelo, no. Če pa je to res pristno, pa verjam, da zvoljo. Pa še za konec, evo, Miran Stanovnik je zdaj župan. Ko je še, bom rekel, šel motoristično penzijo, kaj boš ti počel, ko boš šel motoristično penzijo, imaš tudi kakšno občino nagledano? Ne, zaenkrat nimam. No, bomo videli. Ne vem, se pravim, trenutno sem še tak noter v svojem športu, pa imam še precej zival predstav, ki bi jih rad izpeljal, pa dosegel rezultatov, da zaenkrat ne razmišljam, no, ampak ja, mogoče pa. Najbrž tudi Miran ni v mojih letih. No. Kdaj se začne, reli? Kdaj odhajaš? Odhajam 31. se pravi na staro leto, štartam 6. januarja, tako da hitro bo. Super. Simon, hvala lepa za obisk danes. Jaz ti želim, ne bom vinkar, prvo mesto. Hvala lepa. Hvala za obisk. Dame in gospodje, spoštovani gledalke in gledalci.
Evo, z nami je bil Simon Marčič, naš pretendent za prvo mesto na Rallyju Dakar. Tudi jaz vam želim, tudi vam, seveda vse najboljše, največ, čim več uspehov in čim več dobre volje. Simon, hvala še enkrat. Hvala tudi vam. Ja.